pomurskem dnevniku. Previdno v kleteh. Bogojina z obnovljeno cesto. Ovir za Magno ni več. 25 let od prve oddaje. Vreme jutri oblačno s padavinami. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Na današnji dan je naša televizija TV Ideja Pomurce prvič nagovorila z lokalnimi poročili oziroma samostojno oddajo. Po skrbno pripravljenem scenariju sta gledalce prvo nagovorila Simona Špindler in Dušan Tomažič. Skozi 25 let se je nabralo veliko spominov. Več o začetkih v nadaljevanju. Vračamo se k dnevnim aktualnim dogodkom. Pred dnevi se je namreč pripetila tragedija. V kleti sta zaradi zastrupitve umrla oče in sin. Zato tako policija kot stroka opozarjajo, da bodimo sedaj, ko je čas trgatve izredno pazljivi in previdni v kleteh. Ne glede na izkušnje, pripeti se lahko vsakomur, zato sledite nekaterim napotkom. Obstajajo namreč načini, kako se izogniti tej tragediji. Eden takšnih je sveča. Če stopimo s prižgano svečo in ta ugasne, je to alarm, da klet zapustimo. Je pa še nekaj načinov, kako se lahko zaščitimo. Jesen je čas, da vinogradniki oberejo sad svojega dela. A po trgatvi in obdelavi grozdja se delo ne konča, zatem šele sledi čarovnija. Vsak vinogradnik dobro ve, da je brbotanje jasen znak, da se v kleti nekaj dogaja, da je potrebna dodatna previdnost. Prosim malo, ker smo že trgali, mošt živre, sprošča se CO2, je navarno. Ernest Novak, ki letno v teh sodih pridela vsaj 15 tisoč litrov vina, nas opozori, da delo v kleti ni za vsakega, da je potrebno slediti napotkom, pa če tudi smo v tem poslu več deset let. Ob tem spomni, da v kleteh ni prostora za pretirano samozavest. Prej počakamo, da prezračimo, nikoli nismo sami, pazimo, da se ne spodrsne, potem komaj stopimo v klet. Plin ogljikov dioksid, ki nastaja ob vrenju, ga ne vidimo in ne vohamo, kopiči se pri tleh. Zato ga ob vstopu ne zaznamo. Če ga je v zraku do 3% težav, ne bomo imeli. Če že okoli 5% je lahko omotica, pri 7-8 je lahko že delno občutljivi, ki padejo v nezavest, 10-12 je lahko za nekatere smrtno, pri 15 pa je sigurno smrtno za vse. Še najhuje je, če je klet majhna. Naj torej tragedija ne zasenči zasluženega veselja v prihajajočih dneh, ko bodo po vinogradih odmevali zvoki klopotcev in bračev. V soboto so v občini Moravske Toplice zabeležili 21. občinski praznik. Še pred slavnostno sejo, kjer so podelili priznanja, so slavnostno svojemu namenu predali obnovljeno cesto v Bogojini. V občini Moravske Toplice so še posebej ponosni, da so lahko letos realizirali projekt obnove ceste v Bogojini. Ta obnova je bila potrebna zato, ker je bilo zelo slabo stanje te ceste. Hkrati je potekala ta obnova že od lanskega leta, ko smo zgradili pločnike in pa javno razsvetljavo. Seveda je pa ne potrebna samo kraja Bogojina, ki, kot veste, jo krasi Plečnikov spomenik, seveda pomemben za turiste, romarje in druge pohodnike. Predvsem tudi za vso občino, namreč to je eden pomembnejših krajev, večjih in sem vesel, da smo uspeli zagotoviti sredstva. Financiranje je bilo 100% z občinskega proračuna. Ja, ni samo projekt, mislim, bilo izgradnja asfalta, ampak tudi nove vzgrajene so pločniki in obnovljena vodovodna mreža. Vse skupaj se giblje nekje nad 500 tisoč evrov. Občani in povabljeni gostje so po predaji ceste nadaljevali s praznovanjem občinskega praznika. Praznujemo v krajih, ki dosežejo nek napredek oziroma kjer uspemo zgraditi neko javno infrastrukturo ali kako drugače polepšati kraj. Seveda letos je to Bogojina, lani so bili Ivanovci, kjer smo seveda predali namenu izgradnjo vodovodnega omrežja in drugo leto bo spet nek drug kraj. Mi smo veseli in tudi sam osebno, da nam uspe kljub krizi, kljub temu, da včasih država regionalnemu razvoju ne namenja dovolj denarja in pozornosti, nekako nivo investicij obdržati tam čez preko 30% letno. In katere so tiste investicije, ki jih že načrtujete za drugo leto?
Ja, to so predvsem večji in manjši cestni odseki, potem most proti Vučji Gomili in še nekaj takih manjših krajevnih stvari je, tako da predvsem pa tudi izgradnja vodovoda, kjer še manjka. To pa je na relaciji Kančevci, Radkovci in Lončarovci, ta projekt bo pa trajal 3 leta. Tudi na letošnjem 21. praznovanju so podelili nekaj priznanj. Čestitali so kar 3 zlatim maturantom. Naziv častni občan je prejel Štefan Jančarič iz Noršinec, veliko zahvalno listino Jože Trajber iz Martjanec. Podelili so še priznanja in sicer za zgledno organizacijsko delo v lokalni skupnosti in delo na kulturnem področju. Priznanje je prejel Tihomir Kržanko iz Fokovec, Stanislav Raj iz Bogojine za izjemno obsežno prostovoljno delo in nesebično pomoč pri delu krajevnih društev ter turistično društvo Martin iz Martjanec za 15-letno delovanje. V 6. krogu 2. slovenske nogometne lige sta se na Fazaneriji pomerili ekipi Mure in Veržeja. Črni in beli so pokazali krepko premoč, dvoboj se je namreč zaključil s 6-2. Črno-beli so trenutno vodilna ekipa prvenstva s 13 točkami, Veržej jih je zbral 4, po tekmi pa se je z Žigo Kovsom pogovarjal naš novinar. Po remiju v Lendavi danes zmaga 6-2, verjetno ste zadovoljni. Vsekakor smo zadovoljni, šli smo po zmago, zmago smo dosegli, tako da smo lahko mirni in zadovoljni, gremo novo tekmo. Kaj vam je rojilo po glavah po vodstvu Veržeja za 1-0? Nič. Mi, kot nam je trener rekel, karkoli se zgodi, mi igramo svojo igro naprej. Ko smo dobili gol, nič. Hitro smo šli po žogo, smo hitro zadeli, pa mirno tekmo pripeljali do konca. Kako pomembno je bilo, da ste pred koncem polčasa 3-krat zadeli? Ja, vsekakor smo malo dobili na samozavesti, tako da oni so se tudi malo porazpali. Mislim, da je bil zelo, zelo pomembno, da še pol Bobi zadel za 3-1. Prva priložnost je pripadla tebi, žoga je šla na žalost prečko, še vedno čakaš na svoj prvi gol. Ja, vsekakor. Zdaj že res nekaj časa minilo, da nisem dal gola, upam, da ga bom dal čim prej, ampak nima veze, kdo da gol, glavno, da ekipa zmaga, pa da smo vsi skupaj zadovoljni. V naslednjem krogu gostovanje v Brežicah, verjetno težka tekma. Ja, vsekakor vemo, da je Brežice so doma zelo močna ekipa, tako da se bomo mogli dobro pripraviti, ampak mi gremo kot vsako tekmo po zmago, tudi tam bomo šli po zmago. Po Brežicah, če greva še malo naprej, vas čaka en zanimiv obračun z Domžalami, kjer si tudi sam igral. Kaj pričakuješ potem v tiste tekme? Pa nič, prvo gremo seveda v Brežice, potem gremo po tekmo v tekmo. Mislim, da bo zanimiva tekma z Domžalami, upam, da bo prišlo dosti ljudi. Mi se bomo postavili, ko se vsako tekmo postavljamo in upam, da bomo iztržili pozitivni rezultat. Nevladna organizacija Alpe Adria Green se ne bo pritožila na okoljevarstveno soglasje Magni Steyr za lakirnico v Hočah. Tako podjetje Magna nima več ovir. Alpe Adria Green pritožbe zoper okoljevarstveno soglasje Magni ne bo vložila. Večina članov nadzornega sveta okoljevarstvene organizacije Alpe Adria Green namreč po informacijah Financ podpira z Magno usklajen protokol o okoljskih zadevah in nasprotuje pritožbi zoper okoljevarstveno soglasje. Ključne točke protokola, ki sicer ni pravno zavezujoč, se po poročanju Financ giblje okoli 4 točk. Neodvisne delovne skupine, ki jo namerava vzpostaviti Magna, vlogi za pridobitev okoljevarstvenega dovoljenja bodo dodani protipožarni ukrepi. Pred začetkom gradnje bo Magna predstavila skupini načrt in časovnico gradnje in podatke o vplivih na okolje. Po začetku obratovanja tovarne pa bodo člani skupine vsakih 6 mesecev obravnavali okoljske zadeve Magne. Nukleus. Protokola ne podpirajo sicer vsi, vendar je podpora dovolj velika, da se Alpe Adria Green na izdano okoljevarstveno soglasje ne bo pritožila. V teh dneh bo znano, kdaj se bo začel projekt Magne uresničevati. V Murski Soboti smo zadnje 2 leti deležni večjih cestnih preureditev, tudi prometnega režima. Odslej bo Coma 30 postala še ena izmed glavnih ulic, ki je in kdaj preberite na www.sobotainfo.com. Mi pa si oglejmo še kratke novice.
Jesensko vreme povzroča marsikje nevšečnosti. Obilno deževje se obeta tudi v severovzhodnem delu države. Oglejmo si podrobnejšo napoved. Danes je tudi naše kraje zajel dež. Opoldne smo namerili v Krajinskem parku Goričko 18 stopinj, v Murski Soboti 19, v Lendavi in Radencih prav tako 18. Jutri bo večinoma oblačno s padavinami, ki jih bo več v zahodni polovici države. Zvečer bodo padavine postopno slabele. Jutranje temperature v Murski Soboti in Mariboru bodo 13 stopinj, čez dan bo v Murski Soboti 15, v Mariboru kakšno stopinjo manj. V sredo bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Zjutraj in deloma do poldne bo po nižinah megla ali nizka oblačnost. Temperature bodo 22 stopinj. V četrtek bo zapihal jugozahodnik in na zahod prinesel nove oblake ter občasno padavine. Na vzhodu bo večji del dneva sončno. Nova hladna fronta nas bo prešla v noči na petek, tako bo v četrtek največ 25 stopinj, v petek pa dež in le 15 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, gledalci, dober večer. Prvič v zgodovini Murske Sobote ima naše mesto, z njim pa vsi kraji povezani v soboški kabelski sistem, svoj lokalni televizijski program. S temi besedami sta 11. septembra leta 1992 gledalce nagovorila Simona Špindler in Dušan Tomažič. V 25 letih televizije je podobo programa krojilo več ljudi, kot je podobo televizije krojilo več mejnikov, ki smo jih za vas skrbno zbrali. Spoštovane gledalke, gledalci, dobro večer. Prvič v zgodovini Murske Sobote ima naše mesto, z njim pa vsi kraji povezani v soboški kabelski sistem, svoj lokalni televizijski program. Pa s tem nočemo govoriti o zgodovinskem trenutku. Ne bomo delali velikih zgodovinskih stvari. Želimo biti mlada, sveža, provokativna, skratka vaša televizija. Seveda programa brez ljudi, ki ga oblikujejo, pa tudi brez sodelovanja gledalcev in podjetij, ki bodo v njem obveščala kupce o tem, kar ponujajo, pač ne more biti. Program kabelske televizije Murska Sobota z imenom Kanal 10 je nastal, kot je v času preoblikovanja družbe vedno bolj v navadi, kot zasebna pobuda. Za njim stoji podjetje Ideja, njen direktor Štefan Celec pa je k sodelovanju pritegnil zaenkrat maloštevilno, a ambiciozno moštvo. Sodelavce Kanala 10 boste v prihodnjih tednih in mesecih dodobra spoznali. Upamo, da jih bo vedno več, da se nam bodo pridružili mladi, ustvarjalni ljudje, ki nam bodo pomagali spremljati dogajanja v Murski Soboti in pa seveda širše v Pomorju. Današnja prva oddaja bo seveda skušala predstaviti, kako bo Kanal 10 deloval, kdo ga bo oblikoval za in pred kamerami. Potem, ko si jo boste pogledali, nam bo ljubo, če nam boste sporočili, kaj predlagate, tako da boste na vaši televiziji imeli program, ki bo res vaš. Po tem kratkem uvodu želimo dober sprejem, prijeten večer in pa vso srečo z vašo novo televizijo. Program kabelske televizije Murska Sobota z imenom Kanal 10 je nastal na pobudo podjetja Ideja oziroma direktorja Štefana Celeca, ki je takrat k sodelovanju pritegnil maloštevilno, a ambiciozno moštvo. Ob tako visokem jubileju si oglejmo zgodovinske mejnike podjetja, ki je še danes vpeto v okolje. Prva redna televizijska oddaja, ki je bila na sporedu ob 19. je predstavila delovanje ekipe za in pred kamerami. Obenem smo poročali o aktualnih dogodkih v Pomurju, kar je glavno vodilo še danes. S podporo lokalnega okolja je bila priprava programa toliko lažja. Z nastankom prve komercialne televizije v Sloveniji, Pop TV, je ekipa prerasla okvire lokalnega. Začelo se je prvo dopisništvo. Pomurska televizija je bila zraven tudi ob gradnji markantne stavbe Pop TV. S pridobitvijo oddajnika v Gornji Radgoni smo pridobili gledalce tudi izven Murskosoboške občine. S selitvijo oddajnika v Pečarovce pa smo postali vidni po celotnem Pomurju, odkoder smo oddajali do izklopa analognih televizijskih programov. O nas so skozi čas poročali tudi ostali lokalni mediji, ki so spremljali rast in širjenje. Od poročanja o aktualnih dogodkih se je namreč program razširil na dnevno oddajo Aktualno in druge pogovorne oddaje. Delovanje televizije je zaznamoval tudi bogat spekter dokumentarnih filmov, ki so prejemali številne pomembne nagrade doma in v tujini. Junija 2004 je program Kanal 10 kot prvi v Pomorju prejel tudi status posebnega pomena, saj je opravljal pomembno vlogo informiranja in obveščanja v severovzhodnem delu Slovenije. Sledile so tudi spremembe lokacije.
Z ulice Staneta Rozmana se je ekipa leta 2005 preselila v nove prostore, odkoder delujemo še danes, in sicer nas najdete na Kocljevi ulici 9. Leta 2009 je ekipa prvič pripravila osrednjo pomursko dnevno informativno oddajo Pomurski dnevnik, ki ga lahko spremljamo še danes. Osrednja pomurska televizija TV Ideja se danes lahko pohvali s sodelovanjem oziroma dopisništvom televizije Planet TV. Dopisniki tako vsak dan poročamo o aktualnih dogodkih iz severovzhodnega dela tudi na komercialni televiziji. Tako kot pred 25 leti, skuša tudi danes televizija s svojimi vsebinami doseči čim širši krog gledalcev, tako preko klasičnega programa kot preko spletne strani in družbenega omrežja. Če je bila pred 25 leti na voljo zgolj tedenska oddaja, danes ekipa pripravlja več kot 10 ur programa dnevno. Ob tem osrednja pomurska televizija TV Ideja hrani dragoceni audiovizualni arhiv vseh najpomembnejših dogodkov v pokrajini ob Muri zadnjih 25 let in več. Odkar je televizija TV Ideja prvič nagovorila gledalce, je minilo 25 let. V tem času so novinari in snemalci spremljali in skrbno obeležili spreminjanje mesta in okolja, ki je vidno spremenilo svojo podobo. Poročali pa niso le z ulic. Ekipa je spremljala dogodke, kot so bili novoletni plesi, pa tudi modno revijo nekdanjega tekstilnega giganta in največjega zaposlovalca v regiji. Spremljali so vzpone in pace športnikov, med drugim tudi nogometnega kluba Mura. Bili so zraven, ko so nastajala, cvetela ali propadla tako velika kot manjša pomurska podjetja. Dvignili so se visoko nad mesto ali hkrati uživali ob vrsti kulturnih spominov, ki so jih beležili Pomurci v bogatih 25 letih. Studio je odprtih rok sprejel vse, naj si bo znane ali manj znane obraze. Leta 95 tudi Kitajce, ki so v naših koncih že takrat iskali potencialno sodelovanje. Košček tega bogatega arhiva lahko spremljate v posebni oddaji na TV Ideja vsak četrtek ob 18.30, 20.15 in 21.45. In prav je, da ob preletu bogatih spominov in pestrega delovanja pozdravimo v našem studiju idejnega vodjo televizije TV Ideja. Pozdravljeni torej gospod Štefan Celec. Dobar dan oziroma dober večer. Pozdravljeni v našem studiju, ki vam je zelo domač. Vi ste bili idejni vodja in prav je, da vas vprašamo, zakaj imamo televizijo? Ja, splet okoliščin je nanesel, da smo ustanovili to televizijo pred več kot 25 leti, lahko rečem. In ampak, potem? Če gremo od začetka, prelomno leto je bilo 1989, ko sem delal še na radio Murska Sobota. In takratna direktorica Irma Benko mi je postavila pred dejstvo, ali ostanem na radio ali pa ne. In sem se odločil, da grem. To je bilo pogumno dejanje. In takrat smo imeli veliko idej in naredili dosta dobrih akcij. Če se pohvalim, naredili radijski spot za Jugobanko, takrat v Murski Soboti, ki je osvojila v Portorožu prvo nagrado. In na podlagi teh referenc sem se pač odločil, da grem samostojno pot. Ampak šele leto kasneje, ko smo se pogovarjali, da bi naredili tudi razen radijskih oglasov, tudi televizijskih oglasov za eno podjetje. Čeprav nisem nikogar poznal, sem se odločil, da ga naredim. In potem sem iskal snemalca in montažerja in na srečo so se dobila. To je bil Lenko Vidmar z časopisom pod Pazduho v eni gostilni. In so ta televizijski spot takrat tudi realizirala. In ko je bilo v Murski Soboti, ko se je v Murski Soboti začelo govoriti, da bodo ustanovili kabelski sistem, sva se pač odločila, da se prijaviva na ta razpis in sva 23. januara 1990 ustanovila današnjo firmo Ideja. Tako, to so prvi začetki. To so še pred začetki, torej, potem pa 11. septembra ste že pripravili tisto prvo oddajo samostojno. Videli smo, kdo jo je vodil, kako je vse skupaj izgledalo.
Pa v tem času, v 25 letih, po tej prvi oddaji, je zagotovo bilo ogromno mejnikov, ki se jih spomnite. Kateri so tisti, ki so vam najbolj ostali v spominu? Ja, zdaj, če grem po teh letnicah, jih je zelo veliko. Se pravi, 11. septembra 1992 smo imeli prvo televizijsko oddajo v živo takrat. In oddajali smo ob petkih, sobotah in ponedeljkih, s tem, da smo jih na naslednje dneve ponavljali. To so bile ideje informativnega značaja. Mislim, odločili smo se, da ne gremo v komercialni program, ampak predvsem v nekomercialni program. Pri tem so nam sodelovali mnogi še zdaj delujoči novinarji, ki so zaposleni pri drugih podjetjih. In tako se je nadaljevalo. Naprimer, čez dve leti, 24. leta avgusta, smo pridobili prvo frekvenco na Radgonskem gradu, na kanalu 38. To je bila tudi velika borba z RTV iz Slovenije, da smo sploh to pridobili. 96. leta se nam je pridružila Brigita Bavčar kot odgovorna urednica in od tistega časa naprej smo še poboljšali svoj program. Mislim, da smo imeli zelo raznovrsten program informativnih, od kulturnih do športnih do vse mogočih oddaj. Mislim, tega je bilo polno. In čez leto dni, 27. leta, smo se povezali z televizijo Pop TV kot njihovi dopisniki in imeli so idejo, da ustanovimo neko tretjo televizijsko mrežo z imenom TV Gajba. In vsak ta studij, tu so bili združene tri televizije, RTS iz Maribora, naša televizija in Evropa TV iz Ljubljane. Takrat nas je bilo zelo veliko in zaposlenih, mislim, in v najboljšem, v takratnem obdobju je pri nas bilo 13 redno zaposlenih ljudi. To je bilo zelo veliko truda in dela vloženega tudi pri pridobivanju denarja, seveda. Ker brez reklam in komercialnih oglasov se že takrat ni bilo dobro za preživeti. Danes je še slabše, 100%. Ker je več teh medijev in se ta denar razproši. Za sabo ste imeli vedno, kot sva rekla, mlado, ambiciozno ekipo. Je pa res, da ste veliko tudi dali na to, da se ta ekipa vedno napreduje, da se izobražuje, kot smo slišali. Ja, in veliko čast mi je, da je nekaj teh naših bivših sodelavcev letos uspešnih. Naprimer, Saša Šavel, ki je tukaj začela svojo novinarsko pot, je danes urednica na kulturnem uredništvu RTV Slovenije, nacionalnem programu. Potem Nataša Gider je sedaj vede urednica na Vestniku in še bi lahko našteval. Naprimer, tehniki, ki sedaj delujejo v televizijskem dopisništvu v RTV Slovenije, v Murski Soboti, so skoraj vsi začeli tukaj. Zagotovo, dobili ste vmes tudi status izrednega oziroma pomena, ki je ne samo televiziji, ampak na splošno tem območju veliko pomenil? Ja, 18. septembra 1996 smo pridobili status programa posebnega pomena. Zato je predvsem Brigita Bavčar v povezovanju z ministrstvom za kulturo zelo veliko uredila. Potem pa je šlo na boljše, ker smo se prijavili z razpisi na takratno ministrstvo. Bila je sreča, mislim, ali pa ni bila sreča, ker je zakon dovoljeval, da se lahko prijaviš za več, mislim, na razpis se lahko prijaviš za več projekti. In v enem takem obdobju smo se mi pač prijavili maksimalno število projektov, ki smo jih naredili in vse smo dobili. To je bilo prelomno leto. In tistega časa naprej smo se začeli pogovarjati, da potrebujemo nove prostore. In 2005. leta, 7. oktobra, smo se priselili sem. In vidim, da je še vedno tako, ampak me zelo veseli, da je še ok. Takrat ste rekli, da je z vami oziroma da imate ambiciozno mlado ekipo. Nas tudi sedaj vidite takšne mlade, ambiciozne? Ja. Mladi ste, ambiciozni pa tudi, čeprav vas je manj kot takrat, ko smo bili.
Zagotovo. Pa mogoče sedaj ob koncu moram povedati, da ste bili zelo uspešni tudi pri pripravi raznih oddaj, dokumentarnih filmov, vse posod ste bili in vse smo lahko potem tudi v Murski Soboti videli, zato ste prejeli tudi nagrade. Bomo pa v prihodnjih dneh, ob četrtkih, nekaj tega bogatega arhiva predvajali tudi na naši televiziji. In sedaj, ko smo tako lepo pogledala v preteklost, pa me zanima, kako nas vi vidite sedaj v prihodnje. Vašega programa ali iz lastnega programa, mislim, vašega programa na moji televiziji, ki je smatram še vedno, bolj slabo spremljam, ampak želim vam, da bi ohranili čim več kakovosti v teh oddajah, ne pa predvajali nekomercialne oziroma oddaje, ki, kako naj se izrazim, ki poneumljajo narod. Upam, da bo tako, bo pa potrebno vložiti veliko truda, kot ste rekli, takrat je bilo težko pridobiti kakšne finančna sredstva, sedaj pa mogoče še toliko težje, ker ti teh lokalnih televizij, pa ne samo lokalnih, komercialnih in tako naprej, je ogromno. Nas je pa malo seveda tudi splet kroji naše delo, to pa tudi nekaj doprinese oziroma odnese. Ja, želim vam veliko dela še naprej in do naslednje obletnice veliko uspehov. Dobro, najlepša hvala, da ste bili v našem studiu in hvala, da ste del naše zgodovine oziroma, da smo lahko mi del vaše zgodovine. Hvala na vabilo. Sicer pa smo s praznovanjem 25. obletnice televizije pričeli že januarja z nastopom komika Tadeja Toša. Bomo pa predstavili bogat arhiv in uspešno delovanje televizije v posebni oddaji, ki bo na sporedu ob četrtkih ob 18.30, 20.15 in 21.45. Toliko za danes, bodite še naprej v naši družbi. Se vidimo.